Evo, tole moram zdaj zabeležiti, tele poškodbe, črnice. Nastale so pa tako, ko sem jaz od tega smrtonosnega udava prijema hotel roke dol trgati, sem se dal takole, zgleda sem se takole butnil. Vraten vrtenc, tale sem imel premaknen za 1 cm sem, po meni nazaj skočil. To je bil smrtonosni prijem, jaz se nisem mogel rešiti, ker je imel močnejšo roko od mene ta psihopat. In tle sem še imel eno majhno težo izginila, to je bilo 4., danes smo 10. Napotnico imam za kirurga. Zgodba je pa taka, davljenje, goltanc mi je toliko zaprl, da nisem mogel reči niti na pomoč. In roke mi je toliko močne, da ga nisem mogel dol strgati. In edina varianta je bila, da se rešim, ker sem bil že brez zraka, niti na pomoč nisem mogel reči, je bilo to, da sem se vrgel na njega. In jaz sem se vrgel na njega in me je on držal še, ko so padli na tla, me še držal in v tem klinču bi meni še vrat prelomil, ne, vrtence. On je pa z glavo udaril tla in boj popustil. In jaz sem šel naslednji dan po rajtu, da imam vrat in vrtenc premaknjen, ker je šok popustil. Tako da sem bil tokle od invalida, da mi vrat zlom, ali pa da umrem, danes bi lahko že pogreb. In to delajo mind control prek telefona, ne. To boste vedeli, sem zaključil, boste vsi izvedeli. Vodijo ljudi proti tebi, da te napadajo, kamorkoli greš, manipulirajo tuje možgane, da bi te pripeljali v nevarnost. Ajde, zaključi to.